Veliki duhovniki in ves veliki zbor so iskali lažno pričevanje zoper Jezusa, da bi ga usmrtili. Vendar ga niso našli, čeprav je pristopilo veliko krivih prič. Nazadnje sta pristopili dve in rekli, ta je dejal, Božji tempelj morem podreti in v treh dneh ga morem postaviti. Kako hitro se vse podre, zruši. Tudi novi koronavirus nam je podrl marsikakšen tempelj, tradicije, marsikatere navade, kot je blagoslov zelenja na današnjo cvetno nedeljo, kot je blagoslov buter, oljčnih vejic. Zrušil nam je celo nedeljski obisk svete maše. Podrlo se je v trenutku in čakamo tretji dan. Tedaj je veliki duhovnik vstal in mu rekel, nič ne odgovoriš, kaj je to, kar ta dva pričata? Jezus pa je molčal. Na prvi pogled se zdi, da tudi danes Jezus molči. Kaj želi s tem sporočiti? Kaj nas želi s tem naučiti? On pa nas čaka. Čaka mene in tebe, da rečeva podobno kot veliki duhovniki. Veliki duhovnik mu je tedaj rekel, rotim te pri živem Bogu, da nam poveš, ali si ti Mesija, Božji sin. Jezus mu je dejal, ti sam si rekel, toda povem pa, poslej boste videli sina človekovega sedeti na desnici moči in priti na oblakih neba. Želimo videti sina človekovega, tu na oltarju pod podobo kruha. Danes smo podobni Jeruzalemčanom, ki so vzklikali Hozana, blagoslovljen, ki prihaja. Se že nekaj tednov kličemo, pridi Jezus, ozdravi nas te pandemije, ki je ohromila ves svet. Le on lahko v srcu prebudi toliko upanja, da zmoremo iti dalje. On razume človeško revščino, saj nam je razodel Božje usmiljeno obličje. Sklonil se je k nam, da ozdravi telo in dušo. To je Jezus, ki gleda na vse, ki gleda naše bolezni, tudi bolezen, ki je večja od koronavirusa, to je naš greh. Velika je Jezusova ljubezen. In tako Jezus vstopa v Jeruzalem mojega in tvojega življenja. To vzklikanje pa nas hitro utrudi in smo podobni učencem v Getsemani. Tedaj je prišel Jezus z njimi na kraj, ki se imenuje Getsemani in jim je rekel, sedite tukaj, medtem ko stopim tja, da bom molil. Seboj je vzel Petra in oba Zebedejeva sinova. Začel se je žalostiti in trepetati. Tedaj jim je rekel, moja duša je žalostna do smrti. Ostanite tukaj in bedite z menoj. In šel je malo naprej, padel na obraz in molil. Moj oče, če je mogoče, naj gre ta kelih mimo mene. Vendar ne, kakor jaz hočem, ampak kakor ti. Nato je šel k učencem in ugotovil, da spijo. Rekel je Petru, tako, eno uro niste mogli ostati budni z menoj. Bedite in molite, da ne pridete v skušnjavo. Kdaj se bomo zbudili iz spanja in počitka? Hitro zaspimo v udobju, v zdravju, v blaginji in ne razumemo, kako krhko in minljivo je vse zemeljsko. Čeprav mi ne razumemo, Gospod razume. Razume, da so naše oči težke. Razume torej bistvo Getsemanija. Razume bistvo starodavnega nasada oljk v Getsemaniju. Ve, da smo podobni oljkam, ki padajo proti stiskalnici. Da bi plod oljke, sicer grenak in neprebavljiv, postal žlahtno olje, mora biti zmlet v torkli in stisnjen. Zato, brati in sestre, toliko trpljenja, toliko preizkušenj. V hebrejščini se stiskalnica imenuje Getsemani. V vrtu Getsemani se je Jezus dokončno odločil za nas in se dal zmleti in stisniti kot oljka. Vsem je postal vse, da bi nam bil blizu vsaki situaciji, predvsem, ko nam je težko, ko nas stiska pri srcu. Gospod ve. Tedaj mi je Jezus rekel,
Vsi se boste to noč pohujšali nad menoj, kajti pisano je, udaril bom pastirja in razkropile se bodo ovce črede. Ko pa bom obujen, pojdem pred vami v Galilejo. Pohujšanje pride, ovce se bodo razkropile. Tudi mi smo razkropljeni vse povsod. V teh dneh pa vsi ostajamo doma, v karanteni. Celo tako, da bomo duhovniki v zaprtih cerkvah obhajali obrede velikega tedna. Vse samo zato, da bi ohranili zdravje nas in naših bližnjih. Naš cilj, brati in sestre, ni karantena. Naš cilj ni samo izolacija, oziroma Getsemani pohujšanja, ali pa Jeruzalem trpljenja, niti Kalvarija smrti. Cilj je torej, pred vami pojdem v Galilejo. V uri bridkosti, ko se je tema sveta zgrnila nadel, je Jezus govoril te besede svojim učencem. Vtisnili so jih v spomin, a jih niso takoj doumeli. Tudi mi ne razumemo, zakaj danes tako. Galileja pa ni natančno opredeljen kraj, ampak pokrajina duha, kjer smo po prijateljstvu s Kristusom in medsebojni ljubezni kot brate in sestre odrešeni in deležni polnosti življenja v očetu. Veselimo se velikega tedna, ki je pred nami. Vzklikajmo Hozana, da bomo danes teden in v večnosti vzklikali radostni vzklik. Aleluja.